Besede so med, sladka vrv prijateljstva, spletene črke, most odkritosti, majava, a trdna vez, ki povezuje in boža. Kaj lepšega kot poetične besede, urejene v pesmi, natipkane in zvezane v čudovito knjigo? Oja, je še lepše. Če imaš pogum, srce in možnost, da si knjigo podariš za 50. rojstni dan. In to je uspelo naši današnji slavljenki, Berti Šavli. Čestitam za prvo polovico stoletja in za prvo samostojno knjigo Na mojih poteh, poklon naravi. Berta kar v uvodu takole pravi. Letni časi v naravi so kot naša življenja. Rodimo se v pomlad, zorimo v poletju, v jeseni ubiramo sadove življenjskih izkušenj in spoznanj, na zimo se človek postara in umiri. Poišče miren kotiček, kjer lahko počiva in drugim deli zaklade iz skrinje svojih modrosti. Pesmi in odlomke iz te knjige bomo tokrat predstavili medgeneracijsko. Pomladni del njenih hčeri Lana in Taja Slapal, zorenje o Soči, sestrična Alenka Manfreda, jesen in zimo pa seveda moji kolegici iz literarnega krožka Društva Lipa, Univerze za tretje življenjsko obdobje Domžale, Marija Dodič, Janka Jerman, pa jaz, Zlatka Levstak. V današnji večer so nas popeljale flavtistke. Sekstet flavt sestavljajo Ajda Kričaj, Lana Bolta, Eva Majdič, Ema Preskar, Lucija Vehovec in Lana Slapal. Uči profesorica Andreja Marčun-Kompan, zaigrale pa so nam Mozartovo overturo K čarobni piščali. Tako, to bi bilo za uvod. Draga Berta, bi morda rada pozdravila svoje goste, potem pa nam bi na kratko povedala nekaj osnovnih podatkov o sebi. Prosim. Hvala. Ja, zelo rada bi vas pozdravila še enkrat in sem zelo vesela, da ste prišli. Res sem vesela, ker se veselim tega večera in si želim, da bi bilo čisto vsakmu lepo nocoj. In da bi skupaj stvarili eno prijetno vzdušje, ki se ga bomo še dolgo spominjali. O sebi. Mikrofon. Bližje mikrofon. Aha.
Ja, če začnem pri otroštvu, bi mogoče povedala to, da sem živela kot otrok v vasici Tolminski Lom nad mostom na Soči in tam je bila narava in tam je še zmeraj narava. In ko sem pisala te zgodbe, predvsem o otroštvu, spomeni na otroštvo, sem ugotovila, da se je narava že takrat zasadila vame in v bistvu je z mano rasla vsa ta leta in zdaj je obrodila pač ta sad. Tako nekako bi povedala pač to, kar čutim in doživljam do narave. Potem obdobje mladosti je bilo neko moje potovanje. V resnici simbolno. Potovala sem iz Ljubljane do Tolmina, še prej iz Celje do Tolmina, to od 19. leta naprej, ves čas na vlaku, na avtobusih, tudi z avtoštopom. In ko sem razmišljala, ves ta čas ni bil izgubljen. Nekako sem v tem času pač iskala in na koncu tudi našla, kaj je sploh moje poslanstvo. In odkrila sem, da je to, da želim biti mama in imeti otroke. In potem se je zgodila družina. In sem vesela in srečna, da sem lahko mama, tudi v službi, nadomestna mama, majhnim otrokom trenutno. In lepo mi je z njimi delati, prijetni so, veliko se vedno naučiš od njih, ni vedno lahko, ampak je vredno truda. In v prijetni družbi mojih sodelavk, hvala, ker ste prišle, mi je lepo, no, hoditi v službo. Tako, nič hudega mi. Kaj je ta služba? Ta služba je po vrtcu z Arjem Kamnikom. Kako pa si prišla na to zanimivo idejo, da te pesmi in sestavke in prozne sestavke podariš sebi za rojstni dan? Nekako nisem razmišljala, da bi bilo to darilo meni, ampak bolj darilo drugim. Tako je, pesmi so nastajale pred več kot 20 leti. In takrat sem veliko zahajala v naravo, pač mislim, da je bilo to obdobje, ko sem ali že končala študij ali vlekla tisti študij, ne vem točno. Imela sem veliko časa in pač tisto obdobje nekega iskanja in postavljanja svojega mesta v življenju in tako. In sem, že od nekdaj sem naravo zelo globoko doživljala in na nek poseben način. In potem je v bistvu bilo včasih to tako močno, da nisem mogla, da ne bi nekako to ven spravila. In sem potem ugotovila, da če to napišem, mi je to tako bil tak prijeten, osvobojajoč občutek. Nekaj sem dala iz sebe, nekaj me je obogatilo. Tako sem in tako so nastajali te pesmi. In vse pač na nekih pač na sprehodih od zunaj. In potem sem že takrat razmišljala, pa tudi kasneje, da bi izdala, pa se mi ni izdelo nekako nikoli primeren trenutek, kar nekje v zraku bi obvisela, no. Sem rekla, mogoče je pa to zdaj priložnost, da to naredim, ker po drugi strani je pa tudi nekaj ves čas opominjala, oziroma ena misel mi je spremljala, da to pa moram narediti. Ne vem zakaj pač. In sem potem tako za to priložnost odločila. Zgodbe sem pa dopisala v zadnjem letu, to sem pa želela neko vez, pač povezati sedanjost s tistimi leti davnimi, 20 nazaj, in da bi bila ena povezava, da bi dala en smisel tej knjigi. No. In zato sem se pa želela v teh zgodbah dotakniti vseh tistih, ki so mi v življenju bili kot neki gradniki, no, kot neki temelja, kako bi rekla. Zidake. Hvala lepa. No pa bomo poslušali zdaj malo o pomladi, o čutenju nove biti. Lana in Taja, izvolite. Evo, blizu. Ja, to je. Ona dva. Ko je pomlad segla marcu v roku, so njegovi prsti nežno ovili njeno dlan, po njem koprničo.
Čakal jo je, ni vedel, kdo je, vendar je prav njo hotel, da je prav z njo v svetu v danočem. Mu daje vse, kar sama je, in on ne vpraša. S pogledom, z dotikom v mislih ji vrača in sreča se njo na okrogu obrača. Vedno marec sreča pomlad, ga včasih ona počaka in ga spremlja, z jatmi vračajočih ptic, s pesmijo srca in z jasnino nad obzorjem duha. Lahkotno se predajata objemu poletja, skupaj rumata skozi škrlatno jesen, se povzpneta do zimskega sonca in se občutljeno navaliti vedno znova najdita. Ptice. So ptice zopet pod nebo zletele, tam poiskale znane poti, da jih ponesejo v novo svobodo novih dni. So v jatah iz daljnih dežel se vrnile in svoje domove so tukaj ponovno odkrile. So pesem svojo, vsaka svojo zapele, v topli pomladi si gnezda graditi začele. Vrba žalujka. Če zapognem hrbet vrbe žalujke, se sklonim dan, da bi jo potolažil, a se je med mlado zelenje vizeči kniti zapil in se vanje svojo svetlobo ujel. Zakaj vrba žaluje? Mar ne sliši pesmi tisočih ptic, ne zaznava cvetenja v svežem vonju, ne vidi premnogih nasmejanih, v prihodno zazrtih lic. Ali res vrba žaluje? Se ni morda samo malo sklonila, da bi se s svojimi vejami tal dotaknila. Njene tanke zavese so igra z razigranim otrokom, so nežen pajčolan med dvema dotikajočima, eno v drugo zazrtima telesoma, so topel spomin v suknjo zavitega in pod klobukom skritega starčka. Hvala lepa. Bi nam mogoče zdaj razodela, kaj ti v življenju največ pomeni. Kaj ti daje energijo in voljo, da si pozitivno razpoložena, kakršna pa si, in lažje prenašaš tudi puste vsak dane. Prosim. Ja, največ v življenju mi pomeni družina. To je na prvem mestu. Pač kot vsaka mama se tudi jaz trudim biti po svojih najboljših močeh, najboljša mama. In ob tej priložnosti bi se zahvalila tudi naši mami Štefki, ki je pa naša big mama in zlata mama. Veliko mi pomaga. Tudi moji mami, ki malo dlje živi in ko pride, smo tu vsi zelo veseli. Takrat, ko rabim napolniti baterije, je prva izbira sprehod čez polje. Imam tri poti po dolžini in najrajše grem po najdaljši, če ne imam čas. Rada grem sama, sem pa zelo vesela, če gre z mano, kdaj tudi katero od punc. To tudi sami veste in včasih ustrežete. Potem pa baterije pa si polnim tudi s knjigami. In knjige se mi zdi sploh zadnja leta, mi je tista, ko pač rabim, nekaj bi brala, pa ne vem kaj, pa mi kar nekako knjiga kar pride. Ali jo slučajno vzamem na knjižni polici, pa mi je glih na kožo pisana, ali se pogovarjamo, pa rečem, no to bi pa prebrala in potem vidim, da je super izbira. Hvala lepa. Ja, zdaj nas bo pa v objem poletja in Soče popeljala Alenka. Izvolite. Do konca sem izlišila. Ja. In če sem zelo. Zelena modrina. Prijazna si, Soča. Vedno znova, ko pridem si tu. Vedno ista, še zmeraj čista.
Tu si, kot bi čakala nekoga, pripravljena v svoji najlepši lepoti. Obletavajo te beli galebi, varujejo te beli kamni, prostrana piščina se ti ponuja, da zarišeš vanjo v svojo sled. Šumiš in tečeš. Ponekod se vtikaš trav, drugod te pozdravljajo sklonjene veje. Kot bi hotele, da jih poneseš s seboj. Tvoja zelena modrina je neminljiva. Ponosno in ljubeče zapolnjuješ ta košček zemlje. Tvoja pesem je večna, nikoli izpeta. Skrivnosti tvojih globin so skrivnosti sanj. Sanj, ki se ne potopijo, živijo in govorijo. Kamni ob Soči. Kamni, sivi, beli in gladki, okrogli, ploščati, oglati, hrapavi in nagrbančeni. Zaznamovani s progami, svetlimi in ravnimi, ki nimajo konca. Širijo in ožijo se. In nekje se spremenijo v liso. Težki so. Vedno so pri miru. Vedno enako molčijo. Samo gledajo. Voda jim oblikuje obličje, sonce in veter jim spreminja to podobo. Tukaj so, ker sem sodijo. Ker je tu njihov prostor. In tukaj so najlepši. Ja, Berta, kateri odlomek ali pesem je pa tebi najlepši? Bi nam ga sama prebrala? Čarobni so poletni večerni sprehodi čez polje, ko se je vročina že povsem umaknila in rahel svež veter zboža ramena. Tri dekleta hodimo, se včasih držimo za roke, tudi zapojamo in občudujemo barve večernega neba. Od vse povsod se med travami razlega pomirjujoča čričkova glasba. Tiho se spušča mrak in na nebu se pričenjajo prižigati prve zvezde. Večerni mir z nežno poletno mehkobo prekriva polja. Dotika se vseh mojih čutov in preko njih se polni moja duša. Dotika se tudi dveh ljubih, ob meni utripajočih, draščajočih src. Prežema me neizmerna hvaležnost. Najlepša hvala. Za predah pa spet malo glasbe. Sekstet flautist nam bo zdaj zaigral Georgia Gershwina, Penčak. Prosim, izvolite. Thank you.
Je pa povzročal največ težav, če sploh kateri. Pesmi so leta že napisane, mogoče je pa res pri zgodbah, se pa malo mi v nekem trenutku malo ustavilo, in sicer mi smo imeli v vrtcu delavnico pisanja zgodb in takrat sem prvič pomislila, da bi pa mogoče imela kakšno zgodbo za napisati, ampak to je bilo pred 3 leti. In ko sem lani to pisala, sem pač pisala ne, po nekem spominu, po občutku, nisem pač zdaj gledala, da bo zgradba zgodbe, da bo pač po pravilih napisano. Ko sem pa na koncu sen dala to pregledati, zdaj pa moram za eno strokovno mnenje vprašati, Bredi Podbrežnik, ki je tudi vodila to delavnico, in ja, ona je pa potem mi kar precej strokovnih nasvetov, pa predlogov, je rekla, če hočeš popraviti, če ne, pa ne. Zdaj pa seveda bom popravila. Potem pa kako to popraviti, sem potem kar ene par dni to, kar bom jutri, pa bom jutri. No in ko sem se pol lotila, sem mi kar nekako steklo in se mi zdi, da sem celo dojela, kaj je Breda hotla, ampak jo bom mogla vprašati, če je to to. To poli nisem dala še enkrat v prevrat. Pa ste videla knjigo, ne? Ja. Fino. Hvala lepa. Ja, zdaj bomo šli pa mi kar skozi škrlatno jesen. Marija in Janka, prosim, izvolite. Ena neče, da se že. Svar je kaj, da ne rad. A da ne? Ne. Ja. Pesem topolov. Sonce se v hrib zastrmi. Plaz dreves ognjeno prevleko dobi. Lepota, ki na njem gori, v jesensko idilo barv kipi. Na liste topolov veter igra. Izkrošen pesem doseže prav tja, kjer rahlo se mrak useda na tla. In le vrhovom sijočih gora se še sonce smehlja. In zatonilo bo sonce, ne bo več žarečih sledi. Tema ne bo bo vzela, ostala bo le pesem topolov, ki tiho v temno noč bo donela. November. Po preprogi odpadlega listja, pod težo sivine in tiste puste praznine je prihajal november. Zabredla sem vanj, v njegovo šumenje in v koraku z njim stopala skozi pozno jesen. Oddaljen odmev ptic skozi gost je zvenel. Na obrobju njih zvok je čez prostranost travnic poletel. Polja prazna, molčala so, le suha stebla na njih še ostala so. Se veter je nadne razpel, lačnim vranam zavetje je vzel. Svetloba turobnega dne v hladen mrak se pogreznila je. Njen medel odsev je ohranil v pesmih napev in sam z novembrom odšel.
ker je jesen posvečena mami in očetu. In nam morda sama prebrala od doma k svoji mami. Prosim. Z veseljem. Hoja je v nekem obdobju življenja postala tvoja nuja. Velikokrat si me jemala s seboj v hribe. Videla sem te, kako si bila v hribih srečna, kako zelo rada si jih imela. Na vrhu sva pomalicali, si se zuli gojzarje, se ulegli v travo in zadremali. Sama takrat še nisem znala videti in uživati v lepoti hoje, ter vsem, kar vidiš in občutiš v gorah. Običajno mi je težo vzpona osmišljala le misel na malico in dremanje v travi. To so bili najni trenutki bližine, ki so mi pomenili tako veliko, da sem se naslednjič spet odpravila s tabo. Preko teh občutkov sem z leti tudi sama močno vzljubila hribe. Hoja pa je postala moj način življenja. Zaradi ljubezni do hoje in do narave sem vsak prost trenutek zahajala vanjo in s časom sem začela s seboj jemati svinčnik in papir. O življenju si me naučila tisto, kar so naučili tebe. V življenjskih situacijah si bila primorana znajti se. Zato si želela, da postanem tudi jaz iznajdljiva in praktična. Mislim, da mi je to po tvoji zaslugi do določene mere uspelo. Ti si kot multipraktik. Vsem znaš najti uporabnost. Svojo znajdljivostjo in inovativnostjo vedno presenetiš. Ti se me naučila delovnosti. Že zgodaj si me začela tega učiti. S svojim marljivim delom si skrbela za preživetje. Naučila si me biti skromna in biti hvaležna. Tvoj zgled mi je kazal, da je pomagati drugim enako pomembno, kot delati zase. Med nama ni velikih besed, tudi ne vsakodnevnih klicev, je pa stalno odprt prostorček v mojem srcu, kamor pogostokrat stopam in tam si ti. Hvala ti, ker si. Mame zaslužijo. Ja, res si. Hvala. Zakaj bi čakale na un govor tam? Tudi ti si bo, ampak ta je... ta je dobro. Lepši. Nam poveš še, kako si se kot začetnica pa spopadla z oblikovanjem, tiskom in vezavo te svoje knjige? Ja, to je bil kar družinski projekt. Jaz sem res sem pač besedilo zrihtala, potem lano, ker zelo rada in zelo lepo riše, sem prosila, če bi mi narisala naslovnico. In Lana je to naredila. Jaz sem ji malo povedala, lej Lana sem rekla tako, da bi šla ena pot skozi letni čas. Pa skozi letne čase. In ko mi ona prinesla, sem ostala brez besed. Res Lana, se mi zdi, da je v to naslovnico dala velik sebe. To, da bo pot popisana z besedami, se niti predstavljala, nisem, da bi to sploh bilo možno. In tukaj enega, ne vem, tukaj, ker ve, kaj meni pomenijo sprehodi čez polje, je to gotovo mengeško polje. Tako da ja, mislim, da je to... Lana, hvala. No, potem... Odlikovanja se je lotil Branko. On tudi ve, koliko meni kamni pomenijo in je najdel pač ozadje, ki so tako kot kamni v Soči. Tako da sem le takoj rekel, oa, kje se to najdel. In moram tudi reči, da je Branko kljub stiski s časom se zelo potrudil. Je v bistvu šel v knjižnico, si sposodil knjigo in potem proučil in naumil, kako se vse to naredi in je odličen amater. Hvala, Branko. Potem pa glede tiska sem pa imela več možnosti, sem pošiljala neke
ponudbe, ali kako se reče, ampak velike razlike v ceni ni bilo, potem sem se pa odločila za tiskarno v Domžalah, ker jaz sem rekla, da to hoče malo videti, kako zgleda pol taka knjigca in mi je ta gospod se pokazal, povedal in sem rekla, no ja, pa bi bilo nekako in še, potem sem slišala, da je gospod zelo natančen in sem rekla, pa če že, a ne, je knjigca, pa ne bo knjigca v redu. Sem pa no, potem videla, da je pa tudi bil računalniški škrat malo na delu. No, to je bilo pač neki napak cenoter. Nekaj sem spregledala, nekaj sem pa tudi, je pa računalnik sam malo naredil. Napake vedno so, ampak ni umenila, da jih je zelo malo. Morate kar pohvaliti. Jo, redu. No, ja, fino. Zdaj gremo pa še skozi zadnje poglavje. To je Do zimskega sonca. Posvečeno je starim staršem. Marija, Janka pa Zlatka. Zvezdna noč. Jasna zvezdna noč. V tebi skrivnostna moč bedi. Polna si nevidnih poti, po katerih sprehaja se duh v temi. Vedno enako molčiš in šele skozi jutranji svit dan za dnem svet zapustiš. Lepa si, najlepša takrat, ko skoz te seva milosti dah. In ti v popolnosti jasne noči mraz ostrino še izostri. Takrat so težo neba držiš, zaljubljenim parom utrinke deliš, svetle sence v mesečini loviš in vse, ki so sami v svojem objemu, držiš. Večeri otroštva. Živeli smo na kmetiji, skupaj z očetovimi starši, Tincovo materjo in atom. Imela sem še Čendovo mater, mamino mamo, ki je živela v hiši na vrhu vasi. Mamin oče je umrl, ko sem bila še zelo majhna. Starih staršev se spominjam kot zelo starih. Utekala sem jih vikala sem jih, oprostite, še očala so premalo. Starih staršev se spominjam kot zelo starih. Vikala sem jih in zares sem jih spoštovala. Bili so tam, stalno prisotni. Nikoli me niso kregali. Mogoče tudi zato, ker sem jih ubogala. Vzgajali so me, da je starejše treba poslušati in jim pomagati. Obe stari mami sta bili zakladnici zgodb minulih časov. Nad vse rada sem jih poslušala. Starša sta se pozno vračala iz popoldanske izmene, zato sem popoldneve in večere preživljala starima staršema. Včasih sem šla z njima tudi spat v njuno veliko posteljo. To je bilo zame posebno doživetje. Stara mama je imela svoj obred odhajanja spat. Ko smo po lesenih škripajočih stopnicah končno prispeli do sobe, sem hitro smuknila v njeno posteljo in se pogreznila v mehko žimnico s kupom vzglavnikov. Predstavljala sem si, da sem kraljična na zrnu graha, ki je spala na podobnih mehkih žimnicah. Potem sem opazovala dolg obred stare mame. Najprej si je snela ruto, slekla kar nekaj plasti predpasnikov, si oblekla dolgo spalno srajco in si razpela v majhno figo nad vratom spete sive lase. To je bila edina priložnost, da sem videla njene čez ramena segajoče lase. Z razpuščenimi lasmi je bila čisto drugačna, kot bi stopila iz tistih zgodb, o katerih mi je pripovedovala.
Ob tem je neprekinjeno molila in kar vmes saj trikrat spomnila ata, ali je vse postoril. To je bila njena posebnost. Tinče, ali si zaklenil vrata? In čez nekaj časa. Tinče, ali si vzel ključ ven? Pa kmalu spet. Tinče, si ugasnil luč v kuhinji? In potem. Tinče, a si zaparil štalo? Ata pa je vsakič le mirno pritrdil in neskončno utrujen od celodnevnega dela počasi legel v posteljo. Toliko dela sem imela z opazovanjem stare mame, da se o atu ne spominjam ničesar drugega. Ko se je stara mama naposled le usedla na posteljo in še malo pomolila, je napočil trenutek, ki sem ga najbolj čakala. Ugasnila je luč in takrat se je v kotu sobe na sliki Lurške Marije zasvetila čisto majhna rdeča lučka, ki pri dnevni svetlobi ni bila opazna. Soba se je spremenila v pravlično pokrajino. Kot začarana sem strmela v tisto žarečo piko, dokler me naposled ni premagal spanec. Iz zelo preprostih stvari je skano življenje. Vsaka izmed njih ima svoj namen. Ko to ugotovimo, potem postane življenje pesem. Lahkotna melodija, po kateri se sprehajamo note po notnem črtovju. Z vsakim svojim korakom, z vsakim najmanjšim dejanjem ustvarjamo čudovito stvaritev. Vsak posameznik je komponist. Melodije so posebne, samosvoje, originalne, kot smo mi. Kaj si življenje? V odsevu se zgodba rodi, odeta v čas, ki ga ni. Vse, kar vidiš, si ti v podobah večnosti. Le kako bi človek dojel brezmejnost trenutka, v katerem je vse, kar je, kar je bilo in kar bo. To si ti. In ti si vse. Sprejemam, zavračam. Zdaj sem in meni. Življenje, kaj si? Ja, kaj ne rečem, lepo je bilo spoznati tako čutečo, aktivno pesnico in pisateljico. Najlepša ti hvala, res. Še enkrat čestitke za čudovito knjigo. Ne ustavi se. Piši in ustvarjaj še kar naprej, prosim, lahko da ne bi nehala slučajno. Namesto ene dišeče vrtnice ti pa pokranjam Von po cimetu, to je predzadnja moja pesniška zbirka. No, ko sem jaz spoznala Zlatko, rekla je, da se morava vikati. Da se morava tikati, ja. In ko sem pol mi je dala dve knjigce in sem malo prebrala in sem rekla tako, ko bom jaz velika, bom Zlatka. Bom bila Zlatka. Tako. Res, hvala. In sem zelo vesela, da smo se spoznali. Jaz tudi. Velja. V dve smeri. Ja, sej zadnja. Zadnjo besedo imaš pa itak ti, jaz jo prepuščam, zahvala, karkoli imaš še zanimljiva, izvoli. Hvala, res hvala, da ste prišli. Hvala flautistkam in Andreji, učiteljici Andreji, ste popestrile ta večer, zelo lepo. Hvala vam, gospe iz Lipe. Ni problem. Ja, potem hvala Alenki, da je brala. Hvala Lani in Taji, da ste se opogumili.
Zdaj pa vas vabim na en kozarček, pa na kakšen piškot, pa da še malo pokrmljamo. In treba, da se vam mudi. Na to ob 9 se tle zapre in bomo mogli ob 5 do 9, no se imamo še čas, da nas ne bodo not zaklenili. Ven se da prijeti, pa potem odvigalo. Pa knjige, večina mislim, da vas že ima knjigo. Če bi kdo še želel kakšno knjigo še komu dati ali pa jih je dovolj, tam odzad boste lahko vzeli. Zdaj tako, Zlatka, ker ima že več izkušenj s tem, bom kar tako povedala, mi je rekla, da knjig ne smeš kar tako dajati, pa kar tako talati. No, jaz tistim, ki sem vas povabila, sem jo podarila kot moje darilo vam. Če bi pa kdo želel še komu knjigo dati, jo pa lahko kup za simbolno ceno, nek prostovoljen prispevek za pač pokritje stroškov tiska. Hvala. Hvala.